začel je delovati že tretji dnevni center aktivnosti za starejše. Kakšne načrte imate? Načrti so v bistvu samo nadaljevalne uspešnega projekta, torej prvih dveh dnevnih centrov, ki sta na Povšetovi in Puhovi, ki traja že 4 leta. Občina je sprevidla, da je dejansko zadeva, ki jo izvajamo, potrebna, da je za starejše zanimiva, da je dobro sprejeta, in so se odločili, da nam ponudijo, da širimo našo ponudbo na več lokacij, kar pomeni, da so centri bolj dostopni večjim številom upokojencev. Kdaj bo uradna otvoritev? Uradna otvoritev bo torek 20. oktobra ob 13. uri. Uradno bo center otvoril župan, kajti to je občinski projekt. Drugače pa smo v tem tednu že pričeli z izvajanjem našega programa, torej telovadbo, s tujimi jeziki, plesi in podobne stvari. Kako je z zasedanostjo posameznih krožkov? Danes zjutraj je bila prvič telovadba, ki je bila polno zasedena, torej pričakujemo velik naval, dostopnost tega centra je do vseh treh najboljša, kajti v bližini tako rekoč ustavijo čisto vse številke avtobusa ljubljanskega potniškega prometa, tako da verjamem, da bo kmalu tudi ta center premajhen za vse, ki bi se želeli priključiti našemu programu, pa kljub temu vabim vse, ki jih zanima, kaj delamo, naj nas prijo vsaj pogledat in se na lastne oči prepričajo, ali je zadeva za njih primerna in zanimiva, da bi jo obiskovali. Kje je ta dnevni center? Ta tretji dnevni center je na Gosposvetski 4. Veliko starejših občanov pozna lokacijo kot nekdanja lekarna Ajdovščina, torej povsem zraven knjižnice, mestne knjižnice Ljubljana. Kako je vstop? Ni z ulice vstop? Vstop je z ulice, tako bom rekla, ena vrata so, kjer je dostop za invalide, kjer lahko postavimo klinčino, ker bi radi bili dostopni tudi za gibalno ovirane osebe. Tam je pa puščica, ki vas usmerja na lesena vrata, kjer je zvonec in pozvonite in jim odpremo dejansko vhod iz dvorišča. Vaše cenjeno ime? Sem Jera Grobelnik, na Mestni zvezi upokojencev Ljubljana, zaposlena kot vodja dnevnih centrov aktivnosti za starejše. Hvala za pogovor. Hvala vam.